na neki točki v življenju sem se ustavila in nisem več našla motivacije za odprtje svoje firme, ki so dejansko moje sanje. In sem prišla sem, nisem dejansko vedela, kaj pričakujem, ampak sem dobila točno to, kaj sem rabila, ful neke motivacije, ful nekega puša. Tudi Aleksander je z mano naredil en intervju, ki mislim, da mi bo spremenil življenje in ja, sem ful zadovoljna.